Spomnimo, nekdanja finančnica štajerskega sindikata Skej Ljubica Robnik je skoraj 10 let utojevala denar in sindikat oškodovala za 276 000 evrov. Denarja do danes ni vrnila, zato je sindikalni odvetnik vložil izvršbo za prodajo njene hiše na dražbi. Del tega denarja je bil vložen tudi v te nepremičnine in to bomo sedaj v izvršilnem postopku oziroma rubežnem postopku delno poplačani. Od prodaje nepremičnine pričakuje najmanj 150 000 evrov, preostalo bo zahteval v pravdnem postopku. Zagovornik Robnikove pa upa na zunajsodno poravnavo. Še danes sem bil v kontaktu z mojo varovanko in ona do sedaj uspela z Unicredit banko dogovoriti kredit v višini 85 000 evrov. Sedaj pa pelje razgovore naprej in upam, da bodo v 16. ure dogovorila vračilo dolga v celoti. A Grubar temu ne verjame, saj pisnega dokazila o najemu kredita ni dobil. Gre za sprenevedanje in da gre za zavlačevanje, mi pa časa nimamo, ker je sindikat Skej zaradi njenih dejanj danes v zelo težki finančni situaciji. Nekateri rezi v proračunu so tako že bili izvedeni, pojasnjuje Dular. Bomo veseli, če bo čim več tega naj nazaj prišlo in da bomo lahko nekako naše kadre s tem tudi izboljševali in tudi socialne pomoči izplačevali našim članom. Kazensko ovadbo so podali tudi na tožilstvo. Trenutno jo preverja policija. Sankcije so sprejeli tudi v sindikatu. Razrešena sta bila nadzorni odbor in dolgoletni predsednik Branko Medik.